Dajmo se naučiti, kako se staviti ta malo Rubikovo kocko. Rubikova kocka 2x2x2 je preprosto zgrajena kot osnovna 3x3x3 kocka. Ta kocka ima samo robne kose, torej vsi kosi so kosi na robu. Začnemo takole. Najprej sestavimo zgornjo ploskev v isti barvi. V našem primeru je to bela barva. Ker bomo najprej tole celotno ploskev pobarvali v belo, vse koščke orientirali navzgor, si zberemo en bel kos, naj vas ne moti tole žvižganje, je moj papagaj. Si zberemo en bel kos, ki gleda navzgor. V našem primeru bomo vzel tegale. Zdaj v spodnji ploskvi poiščemo katerikoli košček, ki z belo barvo gleda proti nam. Evo ga, tole je že eden, drugih pa v spodnji ploskvi ni. Torej, izberemo tegale. Recimo, da bomo tale kos postavili na tole mesto. Zdaj se ne obremenjujemo s pravilno razporeditvijo, samo poskrbimo, da bodo vsi kosi z belo barvo gledali navzgor. Tale košček najprej postavim pod željeno pozicijo, želel bi ga spraviti sem gor. Zdaj ga umaknem v kocko. Se pravi, umaknem ga v kocko, celotno ploskev, na kateri je bil, pomaknem proti sebi, košček dam nazaj, kjer je bil prej, in zdaj celotno ploskev obrnem stran od sebe. In kos je na pravem mestu. Super. Poglejmo še druge pozicije. Aha, to je spet en kos po istem principu. Bela barva gleda proti nam. Recimo, da ga želimo spraviti na tole mesto. Umaknemo ga v kocko, v tem primeru v drugo stran kot prej. Ploskev, na kateri je bil, pomaknemo proti sebi, košček nazaj in ploskev gor. Takole. Zdaj pa v spodnji ploskvi ni več kosov, ki bi z belo barvo gledali proti nam, ampak je tale, ki gleda navzdol. Kaj naredimo v tem primeru? Enostavno, spet ga pomaknemo pod prazno mesto, na katero ga želimo postaviti. Nace, ja, boš ti to delal. Zdaj pa, rahlo drugače, ploskev, na kateri je, stransko ploskev, zavrtimo proti sebi, tako da se košček umakne v stran in že je pravilno orientiran. Zdaj spodnjo ploskev zavrtimo tako, da se tale košček umakne iz poti, takole, v tem primeru semle, in popravimo zgornjo ploskev. Tako. Zdaj ga imamo pravilno orientiranega in postavimo ga nazaj spodaj, kjer je bil. Tiste nacetove noge ne vas ne motijo, prosim. Zdaj, kjer je bil, aha, nace, čaki, veš, glih snemam, sem malo. Pardon, se pravi, ostali smo tukajle. Košček je zdaj obrnjen proti nam. Damo ga v kocko, ploskev proti sebi, košček nazaj in tole nazaj gor. Samo še enkrat za vsak slučaj, če ste mogoče spregledali, ponovimo, torej, kaj se zgodi, če košček gleda navzdol. Postavimo ga pod košček, ki ga želimo zamenjati, potem celotno ploskev zavrtimo stran, tako da se košček orientira pravilno. Zdaj spodnjo ploskev zavrtimo tako, da se ta kos umakne iz poti in ploskev postavimo nazaj. Potem pa tale košček pospravimo, kamor ga želimo. V našem primeru je bila to tale ploskev, ampak dajmo zdaj reči, da ga želimo dati sem. Tako, tako, tako in tako. To že poznamo. Še en primer, kjer je košček z belo barvo zgorej. Kaj naredimo zdaj? Enostavno, pripeljemo ga dol. Tako. In zdaj se zgodi enako, kot se je zgodilo prej. Košček z belo barvo gleda dol, postavimo ga pod mesto, kamor ga želimo dati. Ploskev zavrtimo stran od sebe, spodnjo ploskev tako, da se košček umakne, ploskev nazaj in pravilno orientiranje. Ponovimo korake, takole v kocko, proti sebi, nazaj in gor. Zdaj smo že skoraj pravilno orientirali vse. In kako zdaj pravilno rešimo vse tele barve? Preprosto. Vidimo, da se nobena ne ujema. Enostavno enega izmed teh kosov potopimo nazaj dol. Takole. In zdaj ga pravilno postavimo. Tole je oranžen in modr, oranžno-belo-modr kos. Se pravi, poiščemo oranžno in modro barvo. Tale košček torej mora biti na tem mestu. Zdaj ta dva enostavno zamenjamo. Po enakem principu kot prej. Postavimo ga spodaj, omaknemo ga v kocko, zavrtimo proti sebi, takole in tako. Super. To je rešen položaj. Zdaj še tega pospravimo na mesto, kamor mora iti. Takole. In to je uspešno rešen prvi korak. Lahko bi se zgodilo, da bi v tem drugem delu prvega koraka imeli situacijo, kjer sta dve barvi že poravnani. To je še lažje. Recimo, da bi bilo takole, a ne?
Zdaj je naše delo že olajšano, ker moramo samo zamenjati dva koščka. Ta dva sta že pravilno postavljena, samo tale dva zamenjamo med sabo. Po enakem principu kot prej, en kos omaknemo spodaj, zamenjamo drugega. In spet smo uspešno rešili prvi korak. Gremo zdaj na drugi korak. To je druga ploskev. V drugem koraku se bomo morali naučiti dva algoritma. Algoritmi so zaporedja premikov. Kaj je dobro vedeti? Črke pri algoritmu označujejo smeri premikov. Črka R označuje desno stran. In navaden R pomeni premik desne ploskve v smeri urinega kazalca. R s črtico pomeni premik desne ploskve v nasprotni smeri od urinega kazalca. L je premik leve ploskve v smeri urinega kazalca, se pravi proti nam, L črtica pa je premik leve ploskve v nasprotni smeri od urinega kazalca. U pomeni up. Navaden U pomeni premik zgornje ploskve v smeri urinega kazalca in obratno U s črtico pomeni premik zgornje ploskve v nasprotni smeri od urinega kazalca. U2 pomeni, da zgornjo ploskev zavrtimo dvakrat. Ena, dve. Tako? D2 je premik spodnje ploskve dvakrat. Ena, dve. Ker je D down. Še na eno označbo lahko naletite. To je B črtica. B pomeni back. B črtica pomeni premik zadnje ploskve v nasprotni smeri od urinega kazalca. Tako. Evo. Popravil sem nazaj. Zdaj pa lahko nadaljujemo z drugim korakom. V drugem koraku bomo uporabljali tale algoritem in sicer takole. Kaj zdaj to pomeni? Pri reševanju drugega koraka, začetku reševanja drugega koraka, bomo poskušali vse rumene ploskve pobarvati oziroma obrniti tako, da bojo gledale navzgor. Znašli se bomo v eni izmed možnih situacij razporeditve tehle kock in v slikah, ki sem vam jih priložil, enostavno sledite tem situacijam, kocko obrnete pravilno in potem izvedete algoritem. Da vam bo jasno, bom zdaj izvedel eno izmed teh postopkov, ostalo se boste pa že znašli sami. Ok, se pravi, pogledamo. Aha, to je tale razporeditev, kocko obrnemo tako kot je na sliki in izvedemo algoritem. Ta je R, U, R črtica, U, R, U, dvakrat, in R črtica. Zdaj dobimo novo situacijo. Ker je ta druga na sliki, kocko samo obrnemo pravilno, se pravi tako, da zgleda rumena gor, rumena proti meni, rumena v stran, in zdaj spet izvedemo ta isti algoritem. R, U, R črtica, U, R, U2, R črtica. Tako? Zdaj smo prišli do naslednje slike, spet pravilno obrnemo kocko, takole in izvedemo algoritem. R, U, R črtica, U, R, U2, R črtica, tako. In samo še ena slika nas loči do konca tega dela koraka. Kocko obrnemo pravilno, pogledam na sliki in zdaj izvedemo algoritem. R, U, R črtica, U, R, U2, R črtica, tako. In to je prvi del drugega koraka. Seveda lahko naletite na katerokoli izmed slik, ki so na vseh slikah. Lahko pa se zgodi tudi, da boste našli katero, ki je tlele nisem opisal oziroma razložil. V tem primeru samo v prazno zavrtite ta algoritem, ki sem ga napisal in prišli boste do ene izmed slik. Ok, kako pa zdaj naprej? Še zadnji algoritem se moramo naučiti, tale je pa naslednji. Kako ga izvedemo? Poiščemo en del, kjer sta dve barvi v drugi ploskvi že pravilno usklajeni. V našem primeru sta to tile dve. Poravnamo ju s spodnjo ploskvijo, se pravi, damo ju na pravo mesto, takole. Zdaj pa kocko obrnemo tako, da tale prava plosko gleda stran od nas in potem jo zavrtimo gor, tako da bela stran gleda proti nam. In izvedemo algoritem. Desno ploskev proti sebi, zgornjo v smeri urinega kazalca, desno proti sebi, spodnjo dvakrat, desno stran od sebe, zgornjo v nasprotni smeri od urinega kazalca, desno proti sebi, spodnjo dvakrat, desno dvakrat in zadnjo v smeri urinega kazalca. Oziroma proti smeri urinega kazalca, ampak v tem primeru je to v to smer. Tako,
In to je rešena Rubikova kocka 2×2×2. Če se vam slučajno zgodi, da v zadnjem delu zadnjega drugega koraka nimate dveh ploskov, ki sta usklajeni, enostavno samo v prazno izvedite ta zadnji algoritem, se pravi, recimo, da se nam zdi, da sta ti dve polni, čeprav nista, kocko še vedno obrnemo tako, da bela gleda proti nam in izvedemo ta zadnji algoritem, se pravi, R črtica U, R črtica D2, R U črtica, R črtica D2, R2 in tale. Tako, zdaj pa bomo gotovo dobili dve usklajeni kocki in potem jo poravnamo in izvedemo ta isti algoritem še enkrat in zadnjič. R črtica U, R črtica D2, R U črtica, R črtica D2, R2 in zadnjo premaknemo, tako. Upam, da je to vaša prva uspešno rešena Rubikova kocka 2×2×2. Če ste se kje zataknili, mi napišite spodi v komentarje ali pa ne. Najprej poskušajte problem rešiti sami, mogoče ponovite katerega izmed algoritmov. Algoritmi so narejeni tako, da spremenijo položaj samo določenih kock, ali pa pejte kakšen korak nazaj. Če vam res ne gre, mi napišite spode in vam bom z veseljem pomagal. Poleg tega mi pa itak napišite, če vam je ratal rešiti kocko, tega bom tudi zelo vesel. In to je to. Hvala, da ste bili z mano, no. Z nama. Upam, da vas nace ni preveč zmotil, samo nikakor mu nisem mogel preprečiti, da bi vletel v kader, ker očitno rad nastopa. Ajde, nace, to je to, ne? Lepo se mejte. Adio! Ali morava še kaj povedati? Maj se zdi, da ne. Kaj ti misliš? Verjetno ne.